Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v zadnji oktobrski kroniki tedna. Danes bomo začeli bolj športno, kajti Denis Porčič Čorčip iz Podkorena je postal svetovni prvak v kickboksu v težki kategoriji. Teniški klub Top Ten je praznoval 20-letnico obstoja, obenem se že pripravljajo na novo sezono. Pretekli konec tedna je bilo v nemškem mestu Hagen svetovno prvenstvo v kickboksu. Udeležili so se ga tudi Leja Terseglav, Matic Pranič in pa Denis Porčič, vsi iz kluba borilnih veščin Samuraj. Največji uspeh je dosegel prav Denis, ki je premagal prav vse nasprotnike, v finalu celo s knokautom v prvi rundi. Postal je svetovni prvak. Več o tekmi in Denisu pa v naslednjem pogovoru. No, tokrat našo kroniko tedna začenjamo kar v fitnesu v Kranjski Gori. Zakaj boste rekli, danes bomo bolj športni? Kajti včas nam je, da lahko pred kamerami Kranjskogorska televizija ATM TV gostimo svetovnega prvaka v kickboksu in to seveda domačina Denisa Porčiča oziroma Čorčipa, bom kar pa domač rekel z Podkorena, tako da mu bomo zdaj najprej čestitali. Denis, čestitke in pa seveda najprej nekaj vprašanj za začetek oziroma bili ste v Hagnu. Kje pravzaprav je ta Hagen? Živo, najprej hvala za tak lep uvod. Super spejo. Hagen, vse, kar znam povedati, je ful daleč. Vozili smo se 11 ur s kombijem, nek bliz Kelna je, no. Ene pol urce od Kelna, pa gore je ful bolj mraz pa kle. V bistvu več stopinja, veš, ampak ful bolj kosti zebe, nek na severu gore, veš. No, zdaj pa kar k tekmi, Denis. To je bilo svetovno prvenstvo v kickboksingu. Ponavadi se na te tekme seveda pripravljajo, tudi ti si se pripravljal, ampak v eni taki tišini ste šli letos gor. No, meni vedel pravzaprav, kam greste, samo šli ste, ni vas bilo. Kako to, kakšna tekma je bila to? Svetovno prvenstvo, verjetno zaradi pričakovanj, ali si mu kaj treme, ali kako je bilo to letos? Res noben ni vedel, da greš, pa smo pa sam zvedeli, da si prvak. Ja, takole je. To je bila svetovno prvenstvo v kickboksingu organizacije VFMC. Se mi zdi, da je bilo okrog 700 tekmovalcev, ker je to potekalo v večjih disciplinah, se pravi light contact kickboxing, kick light, bile se tudi trde discipline K1, kjer smo se tudi mi pomerali, mal taj disciplina, pa MMA, tako da bilo je kar veliko tekmovalcev, okrog 700. Ja, šli smo pa bolj v tišini, no, zaradi tega, ker opazali smo pri nam, da je velik pritisk, če so neka pričakovanja, če veliko folka od tebe nekaj pričakuje, da je veliko gledalcev, pa to in smo rekli, lej, nač, gremo gor. Se pravi, rekli, leto smo si postavili cilj, da bomo res na čim večjih tekmovanjih probali nastopati. Poleg tega, da imam jaz profi fajte, sem rekel, grem tudi na te amaterske svetovne prvenstva, ker se tudi gor pojavljajo tudi profi fajteri. In smo rekli, pojmo, kar bo pa bo. Brez pričakovanj pri nas in lej, super smo se odrezali. Tudi jaz sem bil ful bolj sproščen, kot na teh profi fajtih, ker te pridejo vsi spodbujati, pa navijati, pa ima še en določen pritisk. In sem opazil pri sebi, da je to res ena taka stvar, ki je dobra za izkušnjo za naprej, plus za moje borce, Leja pa Matic, sta tudi dosegla tretje mesto. In sem zelo zadovoljen. No. Bolj na to, kakor na sebe, pač da sem dosegel neki na svetovnem prvenstvu, sem ponosen na njiju, ker Matic tudi ni veliko izkušen, je šel brez pričakovanj gor, naredil ful dobro borbo. V prvi borbi se je poškodoval gležen, brez jamranja stopil v drugo borbo in sicer tamo ni šla tudi najboljša, ampak le je pričakovano. Leja je pred 10 dni pred tekmo bležala, bolečine v križu, tudi ni mogla trenirati, vse ne šla gor in rekla, le, grem v ring. Sem mi še rekel, le, da je premislil dvakrat, če bi šla, je rekla, kom premišljala, grem noter. In na to sem bolj ponosen, kot na svoje dosežke. No. No, ampak zdaj pa k tvoji borbi, kako je bilo do naslova svetovnega prvaka, koliko borb si moral zmagati oziroma koga si vse premagal? Bilo je tako, le, prišli smo gor, jaz sem ene 3 tedne sem hujšal iz 96 kil, sem hotel spraviti na 90, ker sem mislil, da mi je to že uspel, pridem gor in sem imel 91 kil, tako da sem nastopil v najtežji kategoriji, se pravi 90 plus. Preveril sem, bilo je 4 tekmovalce oziroma 5 tekmovalcev in
posebnost tega je, da ne veš, s kom se boš boril, jaz sem tam videl pač imena, meni to nič ne pomeni. Posebnost tega je, da moraš v trenutku, ko stopaš v ring, preštudirati nasprotnika, ga nekako premleti, spoznati in pač mu kontrirati. In vsi tekmovalci so bili tako 5, tudi 14 kil težji od mene. In v polfinalu sem se boril proti Nemcu. Ne vem imena, ker sem ga pozabil. Bil sem dosti hitrejši od njega. No. Njega sem premagal v prvi rundi z nokautom. High kick v glavo je bil. Malo mi je bilo težko, zaradi tega, ker so fanta pol ene dve minute ni prišel k sebi in nočeš nikoli po športu, da se to dogaja, ali pač to je šport. Pred mano se je pa boril najtežji v naši kategoriji, 104 kile je bil težak, sem ga tudi že malo preštudiral, ker sem videl, da je na koncu zmagal, ker se pač videl tudi, da bo zmagal. Sem ga že malo preštudiral, če bi slučajno skupaj v finalu delala. Sem imel že določen plan, če zmagam, sem imel, da imam njega, bil je zelo visok, 1,95 m. No, po tej zmagi nad Nemcem sem mislil, da imam finale v nedeljo. Sem prišel dol iz ringa, so rekli, finale ima že čez 10 minut. Sem rekel, super, sej. Zdaj sem gli fano gret, gor dol. Na kar čez ene 2-3 minutke pride trener oziroma sodnik in je rekel, da je ta fant predal borbo, da ima nekaj poškodovan prst. Tako da je bilo to že osvojitev svetovnega prvenstva. Ampak glih zaradi tega nisem toliko zadovoljen, ker sem hotel narediti eno borbo tako, ker sem videl, da z njemu tudi v profi fajtih imam vedno večje od sebe. In sem mislil, da bo ena taka dobra borba. Mislim, veselil sem se bolj to, da bi borbo nabiral izkušnje, ker me zdaj v kratkem čaka tudi ena borba oziroma fajt na FFC-ju v Rijeki. Tako da, le, izkušnja je izkušnja, pa gremo naprej. Ne. Mogoče zdaj nakratko, poznamo te iz teh profesionalnih borb, hlačke in to je to. Je pri kickboksu mogoče opreme kaj več? Pri amaterskem temu svetovnemu. Ja, pri teh tekmovanjah mora vedno biti prisotna čelada zaradi zaščite pa zaščita na nogah. Drugače pa vse isto, ščitnik za zobe. Pri profi fajtih si pač brez čelade in brez ščitnikov na nogah. Samo rokavice, ščitnik za zobe in za prijatelja. To je to. In dajmo zdaj naslednjo borbo. Naslednja borba je na FFC-ju v Rijeki. Se mi zdi, da že 14.11. Imam kar močnega nasprotnika iz Srbije. Se mi zdi, da je brez poraza za enkrat, da ima skor 10 ali 11 nič. Tako da le, spet bomo probali sproščeno, kadar si sproščen, res lahko vse narediš, tako se zagreje. Se pravi, ves material, ki ga delaš na treningih, preneseš v fight in to je pomembno. Ne. Ker se te drži en pritisk, se lahko hitro zgubiš. No. Tako da, to pa pol delajo izkušnje, da se tudi pritiska znaš znebiti pa narediti svojo stvar. Ne. Omenil si izkušnje prenašaš tudi na otroke, bom rekel tudi na naše otroke, ponos nam je. Koliko vseh samurajčkov imaš zdaj recimo po celi Sloveniji in pravzaprav kje jih vse učiš? Nisi samo v Kranjski Gori. Tako je. Svoj klub borilnih veščin samuraj sem prenesel iz Kranjske Gore. V Kranjski Gori smo začeli, sem prenesel na Bled, na Jesenice. In zdaj po Trnovem pa še v Ilirsko Bistrico. V Ilirski Bistrici imamo enega fanta, ki mu tudi lahko rečem samuraj, je res konkreten, spoštljiv, ker dol v treninge, jaz pa enkrat na mesec skočim, da se pač poznamo, mislim, zdaj se že poznamo z vsemi člani in zanimivo je, vse skupaj ima že okrog 100 članov je že. Največ imam otrok, imam pa tudi starejše. Starejši tudi pridejo, nekateri so tekmovalci, hoče tekmovati, drugi bolj rekreativno. Ampak bistvo je to, da vlada ena taka fajna energija med mlajšimi in med starejšimi, da smo povezani, da ni sam neko tekmovanje pa nek šport, ampak da je tudi spoštovanje na prvem mestu, disciplina, odnosi, ful na temu gradimo. No. Na koncu ljudje pozabijo, veš, zmage pa poraze, kar se pa naučiš. Modrost pa za zmeri ostane. Zdaj pa še dva vprašanja na kratko. Mogoče pričakujemo, kdaj lahko še kakšno bitko tule v Kranjski Gori. Letos maja je že bila. Mogoče kaj planirata s kolegom? Tako je. S kolegom Edinom Latičem imava plan, ampak sem moral še malo dolo sest. Mislila sva decembra narediti spet kak profi fight tukaj v Kranjski Gori, da malo to vse skupaj zaživi.
Zaenkrat pa ne moram še noč reči, kateri datum, kako bo. Čaka nas tudi zdaj, je tudi evropsko prvenstvo v VKF-u na Mađarskem, ampak zdaj ne vem, če se ga bom jaz lahko deležil, zaradi tega, ker me čaka par dni zatem že profi fight in se bojim, da ne bi se tam preveč utrudil, pa pol na profi fight je naredil. Noč ne, naredil. Ne. Tako da upamo, da bo čim prej, sigurno pa tudi v začetku leta bomo tudi naredili za naše tamale samorajčke četrti pokal v Kranjski Gori, v kickboxingu, v light kontaktu. To smo rekli, da bomo imeli res vsako leto. Zdaj smo tudi veliko povezani z ostalimi klubi, tako da pričakujem, da bo kar dost tekmovalcev. Pa to je za otroke nekaj taga, veš, ki vidiš na konc, da so dovoljni, da so se podružili in reki ne, najboljšega. Zdaj pa čisto zadnje vprašanje, še kaj zarepaš, kdaj? Hej, zdaj med poletjem, veš, ko smo imeli malo odmora, sem pisal komad za Kranjsko Goro. Rad bi nekaj naredil za Kranjsko Goro, imam plan, ampak zdaj, ko smo spet začeli s tekmovanjem, pa to sem mogel to dati malo na stran, zato ker fokus mora biti na borbah. Ampak takoj, ko bo kaj, pauze, pa to obljubim, da bom še nekaj naredil. Imam pa v sredo, Marko Milič ima zaključek karijere v Stožicah, nastopam kot gost, bomo eno zarepali, tako da. Bo zarepal tudi v tem življenju? V tem življenju, ja, bi, mislim, tam bo malo bolj taka vesela, v tem življenju je taka poučna, mislim, poučna moja zgodba, ki je malo bolj za zamisel, to veš, pa ljudje gledajo, pa jaz ne vem, kva miselja, veš. Tako da taj bolj tako za poslušati, ko so sami doma, veš. Denis, hvala lepa. Ne vem, kaj naj ti rečem na koncu. Ostan, Denis. Bom, se potrudil. Vse. Teniški klub Top Ten Mojstrana je praznoval že 20-letnico obstoja. Obenem pa se pripravljajo na zimsko sezono. Postavljajo tudi šotor ali tako imenovani balon, kjer bo možno tenis igrati celo zimo. 20-letni jubilej teniške šole Top Ten je lepa priložnost, da obudimo spomine na tiste začetke. Bogdan Janša, kako se je začelo, kakšni so bili tisti začetki, kakšni so spomini, kako se je začela ta zgodba teniške šole Top Ten? Ja, res je. 20 let je minilo kar hitro, skoraj tako hitro, kot pač tako hitrost kot Mažogica pri najmočnejšem servisu. Mi pravimo, da smo šli 200 na uro skozi teh 20 let. Začelo se je pač tako, kot pod soce začne s skromnimi začetki na enem igrišču v kampu Kamnik in so nam prijazno odstopili ta prostor in nam omogočili, da smo pač vsa ta leta do te okrogle obletnice uspešno delali tako v teniški šoli, kot tudi s tekmovalci in ne na zadnje šolali tudi kar nekaj vaditeljev in trenerjev tenisa. Ker smo športniki, pač ne bomo jamrali za tem, kaj nismo zmogali, ampak bomo povedali, kaj smo zmogali in tega je res veliko v teh 20 letih. Pravzaprav ena oddaja bi bila primerna za vse to, da podoživimo vse te dogodke, vse uspehe, vsa veselja in pa kupico otrok in pa seveda tudi staršev, ki so pač določen del preživeli z nami skupaj v naši teniški šoli. Kaj mislite, da je tisto, kar je bistveno pripomoglo k uspehu teniške šole Top Ten v vseh teh letih? Ja, ne bi bil Gorenj, če ne bi rekel, da je bila to gorenjska trma. Ne, na zadnje smo imeli v zadnjih 12 letih kar dve velike investiciji. Se pravi, imeli smo tudi postavljen balon oziroma šotor pri igriščih Kompas hotela v Kranjski Gori. Kasneje smo se pa pač preselili tudi z balonom v kamp Kamne. Dejansko v bistvu je potrebno obilico energije, tako kot v vsakem društvu, v vsakem klubu, pa skupinice ljudi, ki verjamejo v to zgodbo in pa seveda ob koncu veselje, ki ga vidiš ob zadovoljstvu otrok in pa seveda tudi tekmovalcev, ki prinašajo v našo mojstrano pokale, medalje in se pravzaprav vračajo polni novih izkušenj v okolje, kjer živijo. Dejansko je to okolje, kjer je bilo smučanje pravzaprav ves čas in je še danes nekako na prvem mestu, kar se športa tiče, pa vendar smo tudi tenisači pokazali, da v bistvu se lahko tudi smučarje, ki od nas naučijo, pa seveda tudi mi od smučarjev. No, ampak da ne bomo preveč skromni, na kakšen uspeh ste pa sigurno najbolj ponosni v teh 20 letih. Prav gotovo so kakšne rezultati, ki izstopajo. Ja, zelo smo ponosni na vse naše državne reprezentante, ki so skozi vsa ta leta krojili uspeh slovenskega tenisa, tako v najmlajših kategorijah, kot tudi v članskih.
Ne na zadnje je tukaj kupica državnih naslovov, zdaj zadnje smo jih na hitro preštevali, ker dejansko so se stvari tam od leta 2007, 2006 pa do danes zelo hitro odvijale. Ampak ne na zadnje, če samo preštevamo vse državne naslove, kaj ti gre za kategorijo od 12 do članske, to je veliko kategorij in če v bistvu tekmovalca pravilno usmeraš oziroma tekmovalko, le ta dosega oziroma ponavlja te uspehe. Tako da v bistvu tisti, ki so zgodaj začeli osvajati državne naslove, so jih praktično osvajali skoraj do članske kategorije ali pa v bistvu so jih tudi med članicami in člani. Tako da poleg domačih uspehov, se pravi preko 50 državnih naslovov, se pravi naslovov državnih prvakov, kupica osvojenih turnirjev odprtih prvenstev, potem je pa drug del te zgodbe so pa seveda mednarodni uspehi. Vse te domače uspehe so tisti igralci in igralke, ki so pač tudi imeli možnosti znotraj kluba in pa tudi seveda s pomočjo staršev in pa teniške zveze nadgradili to tudi v tujini in gre za turnirje najmočnejšega ranga v kategorijah do 14, 18 in pa spet članskih kategorijah. Lahko smo ponosni, da smo imeli predstavnico našo Mašo Zec na vseh Grand Slamih, to so turnirje največje možnosti, z največjega možnega uspeha oziroma ranga v svetovnem tenisu, to so Wimbledon, Paris, Melbourne in pa New York, Flushing Meadows, tako da bom rekel, res ne smemo biti skromni, ampak če bi zdaj začel naštevati, dejansko bi se težko ustavil, pa tudi ne bi želel prav posebej še koga izpostavljati, ker ne na zadnje, kljub temu, da gre za individualni šport, je bil, pač smo smatrali ta uspeh kot ekipni, kot klubski, kajti v to, bom rekel, zgodbo je prepletenih kar nekaj nit, kar nekaj dejavnikov, ki potem na koncu dosežejo to, da pač igralci osvoji tudi turnire takega prestižnega naslova, kot so jih osvajali naši igralci. Kakšno pa je življenje šole danes? Koliko otrok imate v vaši šoli? Ja, zdaj takole je, v bistvu je tudi, bom rekel, na področju športa, ne samo tenisa je prišlo do tega, da je inflacija teh športov pač nekako pripomogla, če no, rekla, tako rečem, k temu, da se otroci pravzaprav selijo z enega športa na drugega, z krožka v krožek in potem se seveda to pozna v takem kolju, kot je naše, tudi, bom rekel, na množičnosti. Pa vendar, v bistvu vsaka stvar je tudi za nekaj dobra, glede na to, da mogoče kakšen otrok manj, pa se lahko trenerji bolj individualno posvetijo razvoju igralca, kar pa pomeni, da v bistvu lahko natančno usmerjamo razvoj otroka že od majhnega. Se pravi, razvoj otroka gre v smer, da v bistvu trening in pa vse, kar počne na igrišču, ne gre samo v smer tenisa, kajti te zadeve so se danes v športu spremenile, ampak gremo v široko bazo, potem pa v bistvu tudi, če zapusti tenis, je otrok oziroma športnik pripravljen, da lahko nadaljuje uspešno kariero športnika tudi v kateremkoli drugem športu, predvsem tukaj gre za športe z žogo, kjer ta začetek ni toliko pomemben. Drugače pa se pravim, treba je otroka razvijati široko, se pravi koordinacijo, motoriko in vse kar zraven sodi. Ni pa treba zanemariti oziroma ne pozabiti, da danes otroci v bistvu potrebujejo ves čas nek impuls, kajti toliko stvari, ki jih imajo danes na razpolago, jih niso imeli nikoli do zdaj in v bistvu potrebujejo ves čas neko motivacijo, da ostanejo skoncentrirani na tisto, kar delajo. Na koncu pa je v bistvu itak od tekmovalca oziroma od športnika samega odvisno, ali mu je ta šport pri srcu in v bistvu potem brez problema prihaja na treninge, tako ob 6 zjutraj kot popoldne, ob 5 in hkrati še izpolnjuje šolske obveznosti in pa vse ostalo, kar ga čaka. Pogoji so zadovoljivi, vidimo tukaj imate tudi ta šotor za tenis v zimskem času, to je prav gotovo pomembna pridobitev, ne, ki ste jo pred leti uvedli. Ja, res je, mi smo potem v bistvu razmišljali, smo imeli dva igrišča z peščeno podlago, na kar smo se odločili, da če hočemo spremljati trende svetovnega tenisa, tudi zaradi tega, ko smo imeli uspešne tekmovalce, smo se odločili, da bomo eno igrišče naredili s trdo podlago, enega pustili s peščeno podlago in pa tega s trdo podlago smo tudi nadkrili, tako da bomo pravzaprav vsi, ki nas obiščejo iz Slovenije in tujine, pravi, da bomo tukaj idealne pogoje, tudi glede na naravno okolje. Dejansko igralcu pravzaprav ni treba nikamor, tukaj dobi vse in v bistvu, kot sem že prej povedal, največ je odvisno potem od samega igralca oziroma celega tima okoli njega, ali to znamo izkoristiti ali ne. Zdaj so pa pri načrtih, pa greva v bližnjo prihodnost, kaj načrtujete najprej za zimo? Ja, za zimo načrtujemo tako, ko vsako leto začnemo, bom rekel, ob začetku krompirjevih počitnic. Šotor, kot so zdaj ugotovila, že postavljen, je pripravljen. Gre za to, da v bistvu poleg šole tenisa in pa tekmovalnega tenisa ponudimo to pokrito igrišče tudi turizmu kot dejavnosti v občini. Mislim, obisk se iz leta v leto turistov povečuje,
Pravzaprav je treba še v sami občini narediti malo več na povezovanju oziroma na pretoku informacij, ker včasih se zgodi, da gostje niso obveščeni o tej možnosti, pa potem v bistvu po nekih drugih kanalih pride do te informacije. Druga stvar je pa mogoče razvoj vsega tega. Smatram, da v bližnji prihodnosti občina potrebuje dve igrišči pokriti z fiksno, bom rekel, kritino. Dejansko je to neka ponudba turističnega kraja in pa destinacije, taka kot je v naši občini Kranjska Gora, je potrebna. Ne na zadnje danes ali pa 10 let nazaj so cene, bom rekel, teh fiksnih hal zelo padle, če tako rečem, v bistvu danes se da dobiti za 350 tisoč evrov že kar lepo dvoranco z dvemi igrišči in vsemi pripadajočimi zadevami. Tako da jaz upam, da ukolikor se bo šlo v to, da bomo nekak na način zdravno sodelovali, seveda bomo težko finančno prestopili, ampak v bistvu glede na to, da imamo 15-letne izkušnje s postavljanjem objektov, pa vse smo do danes pravzaprav naredili sami, igrišča, balone kupili, vse sorte smo se šli, investicij in pa graden, tako da bomo pripomogli s temi informacijami, pa tudi bom rekel neko mrežo vseh ponudnikov te opreme poznamo, tako da jaz verjamem, da bo ta pobuda prepoznana in da bomo mogoče ob 25-letnici stali pa že v dvorani, ne nazadnje lahko tudi v Kranjski Gori, tako da bomo vsi skupaj veseli, največ bo pa pridobila občina in pa seveda tudi šport. Bogdan Janša, jaz vam seveda želim v imenu vseh gledalk in gledalcev obilo uspeha tudi vnaprej, čim več perspektivnih mladih teniških igralcev in igralk in pa seveda, da se vam uresničijo pač vse želje, ki ste si jih zastavili ob tej 20-letnici, vsekakor pa uspešnih vsaj še nadaljnjih 20 let. Ja, najlepša hvala, jaz bi rad samo se izrazil eno zahvalo in pa velik poklon vsem, ki so nam 20 let stali v strani in pa v bistvu pomagali pri tej zgodbi, veliko je takih, ki se jih pač ne vidi, pa so ves čas prisotni, tako da tudi, bom rekel, vsem skupaj se še enkrat zahvaljujem in tako, ko ste že omenila, naslednjih 20 let bo veselih in pestrih. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu oziroma zadnjem mesecu oktobru. Prihodni konec tedna bo zaznamoval dan spomina na mrtve. Že v soboto, 31. oktobra, bo pri spomeniku padlih iz prve in druge svetovne vojne v Mojstrani komemoracija v organizaciji Združenja zveze borcev za vrednote 1B. Nastopili bodo Triglavski zvonovi ter recitatori in učenci osnovne šole Mojstrana. V nedeljo 1. novembra na Vse svete bo ob 11. maša na pokopališču v Kranjski Gori, ob 14. na pokopališču v Logu, ob 15. pa bodo maša in molitve v Ratečah in pod Korenu. Občina Jesenice je konec avgusta objavila javni razpis o dodeljevanju finančnih vzpodbud za razvoj gospodarstva v občini Jesenice za leto 2015. Namen odloka, za katerega je v proračunu za leto 2015 namenila 69 tisoč evrov, je vzpostavitev učinkovitega podpornega okolja za potencialne podjetnike in delujoča podjetja v vseh fazah njihovega razvoja, povečanje možnosti za ustanavljanje novih podjetij, spodbujanje njihove rasti ter ustvarjanje novih delovnih mest. Do roka, ki se je iztekel prejšnji teden, je občina Jesenice prejela 78 vlog. In sicer za naslednje ukrepe. Spodbujanje začetnih investicij in investicij v razširjene dejavnosti in razvoj 24 vlog. Spodbujanje usposabljanja in promocijskih dejavnosti 21 vlog. Spodbujanje odpiranja novih delovnih mest, samozaposlovanja 13 vlog. Sofinanciranje stroškov oživljanja in ureditve poslovnih prostorov in obratov 13 vlog. Spodbujanje poslovne dejavnosti 6 vlog. Delovanje društev, neprofitnih organizacij in strokovnih združenj pa 1 vloga. Za ukrep spodbujanje mentorstva pa niso prejeli nobene vloge. Prejete vloge že pregleduje strokovna komisija. Ta bo od prijaviteljev, ki so oddali nepopolne vloge, zahtevala dopolnitve. Končni rezultati javnega razpisa pa bodo znani predvidoma v drugi polovici novembra. Društvo upokojencev Javorni Koroška Bela vabi na martinovanje v Vipavsko dolino na kmečki turizem Černigoj. Izlet z Martinovo pojedino bo v petek 13. novembra.
Ogledali si boste Vipavski križ, v popodanskih urah boste prisotni pri krstitvi mošta v vino. Za prijetno glasbo in dobro prehrano bo preskrbljeno. Cena izleta je 31 evrov, kar je všteto prevoz z avtobusom in martinovanje z degustacijo vina. Prijave in vplačila sprejemajo do zasedbe prostih mest, oziroma do 5. novembra. Prijavite se lahko na sedežu Društva upokojencev Javornik Koroška Bela in sicer v času uradnih ur vsak torek od 9. do 12. ure oziroma na telefon 04-5831-014 ali pri referendu za izlete Marjanu Vebru na telefon 040-306-164. Zdaj pa še malo k prazničnemu dogajanju. V soboto bo v kavarni Sport Point med 15. in 18. uro coprniški žur. Od 19.30 naprej pa v pubu Vopa v Kranjski Gori čarovniške poslikave obrazov in tatujev z blešicami. No, pestro bo tudi v Rutah, kjer turistično društvo Gost Martuljek od 19. naprej organizira kostanjev piknik. Že v četrtek bo ob 16. v hotelu Rute oziroma pekarni Mišmaš učna delavnica. V petek ob 17. bo v prostorih društva mladih ustvarjalna delavnica priprave na noč čarovnic. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, prišli smo do konca naše oddaje, zadnje oktobrske. Otrokom želimo lepe krompirjeve počitnice, ostalim pa vse dobro in veliko ljubezni. Naslednje prihodnjič.